Gospod Kovačič. Na izmeno zadnji stavek. Molkin in ignoranci. Prihaja predvsem iz teh. Mi smo dovolj jasni, sami se nas ne sliši. Problem je na tem, da je medijska zapora. Jaz iz svoje izkušnje vem, da se ne da več objaviti v tistem delu priloge, ki je preko srednji delu priloge, ki je bilo to včasih, kritični članek o tešu šest. Lahko se objavilo neke pisma bralcev, zakopne rubrike in tako naprej, pa še to z veliko muko. Tako da jaz vedno poudarjam, da je medijska zapora ključ do njihovega uspeha in našega neuspeha. In to se zdaj dogaja, kljub vsem pozivam. Prejšnji teden je bil najavljen članek proti zastavljanju elektroenergetskih objektov, to se pravi recimo Dravske elektrarne in tako naprej, kot poroštva za najeti posojila. Smo ga poslali, med njimi podpisan zelo in gleden energetik, profesor Novič in tako naprej. Niti odgovora ne daje. Mislim, to je katastrofa. Zato jaz pravim, da so mediji so storilci projekta T6. Pa nekdo koli temu ugovarja, ker če je bila situacija drugačna, bi se ga dalo navrtati z več strani. Namreč, to so bo zdaj spremenili. Ja, mnogo aspektov sploh še ni obdelani. Zdravstveni, seizmološki in problem rudnika. Rudnik izpušča svojo ventilacijo. To je bilo zanič povedano, gospod, gospod Gregorič bo o tem nekaj pisal, upam, da bo hmal, ne, kjer se tudi metan spušča, poleg CO2, v rudniku samem, ne, to treba zraven prišteti. Se zato je bil požar v muzejskem rudniku, ja, ne, zaradi metana? Ja, zdaj je bil požar, ne, ki se ga sicer zelo, rekel, na hitrico spravili z njenega reda, ampak dejstvo je, da metan, ki je pa okoljsko turbulentno, pa še mnogo bolj agresiven, do 30-krat, ne vem, da, je pa čist tako sprejeta zadeva, kot da jo nije, ne? Mm-hmm. Ne? No, še bi se nekaj dotaknil. Decembra 2010 ali dva, da pa ne vem, več letnice so že tako. 2009. Ne, januar. Januar 2010. Za en božič, pa januar smo reprezentacijo v tej isti sobi. Smo pozivali, da se da pobudni prejez, pa jo že pozivljam, za spremembo energetske politike. Tam je nastalo iz tistega poziva 330 podpisnikov, ki jih mirne duše zraven hrebole pri lepmu, pa nas bo že 500. Z isto intenco in z istimi argumenti in tako naprej. Glede same situacije v parlamentu. Jaz mislim, da mogoče celo več ozaveščenih poslancev, kot jih je bilo, sploh pa mislim, da so ženske bolj na to orientirane. Vendar problem je, ker so disperzirani. Oni so disperzirani po vseh strankah in so nepovezani. Ne? In zdaj povsod so neki kao osamelci, ki so pa rekel, ne slišiti. Ne? Tako da bo treba tudi individualno pritiskati na njih. Zdaj smo sicer imeli neuspešno preventivno zadevo v parlamentu, da se tiste zastave niso, kot je Gaspari predlagal pa Križanič, se niso in ne. Soglasje države, ki je bo mišljeno, kot da se ukinja. Ta zadeva še skozi. No, kaj pa mene najbolj moti? Je pa ukinitev oziroma izginotje alternativne rešitve, ki je tešil šest na kožo pisan. To se pravi posredobitve v obeh blokov. In tudi ne ukinja čez noč vdarjenja, to je posredobitev v bloku 4 in 5. Upaj si trditi za desetino cene in za več elektrike. Za 130 milijonov nismo delali začunjeno v slovi primerjav, tudi energetiki, ki so v tešu šest delali, so nam dali prv. Čeprav to oni tako zlevalo, ko reče, to pa amatersko, jaz sem napisal članek, bankretiramo strokovnsko, tako kot oni znajo. Tako da situacija glede alternativ je problem. Ne? Ker ravno tisto, kar je za njih najbolj občutljiva točka, to počet spraviti iz javne scene, da bi se o tem debatirali. Ker če bi ljudje uvideli, da za mnogo manj denarja dobimo isto, okoljsko sicer ni to čisto isto nivo. To vemo, ampak to je začasno. To je začasno, ne? In mi delamo zdaj to za 60.
Tako, sam zaključim besede. Bom pa informanca tudi povdarila. Tukaj gre za pravo državno gospodarstvo, ki se vleče že iz 60-ih let prejšnjega stoletja, o katerem je govoril Niko Kavčič, in ki je prišel do take moči, da postavlja ministra in celo, ne vem, predsednik vlade najbrž ne, ampak mnoge funkcionare, ki imajo značilen vpliv na financiranje. To se je pa videlo iz dogajanja v zadnjih dveh letih. Tako za enkrat.